Jaz imam še eno vprašanje, naj cenec vest, še pred to potencijalno javno razpravo, če mi lahko odgovorite, ker se veliko storjeno je drenato na eno vprašanje, in sicer kako se spopasti z izjemno neučinkovito rabo javnih sredstev v zdravstvu? Vrste, to je prav naloga tega dokumenta, da definira odgovor. No, sem pak vaše mnenje. Pa. Bomo če bomo dosegli to razpravo, sem pripričan, da bo kar nekaj predlogov, ki bi pripeljali do tega, da se opredeli načine te rabe sredstev. Mislim, da to je vodenja investicij. Ja. Okrepljen nadzor. Drugačen nadzor, tako se to več, če manj tudi pri posameznih zakonih opozarjamo. Se je bilo že večkrat sproženo tudi v državnem zboru in tudi jasno nakazano, da so že kar kriminalna dejanja na tem področju, da se sredstva v bistvu nezakonito uporabljajo, pa se ni ne zgodilo. Jaz bi tukaj tudi opozoril na organe javnega pregona, ki v tem primeru niso ustrezno ukrepali. Bile so izvedene neke, bom neko, neka zaslišanja, neki pregledi, mogoče tudi ne vem, kakšne sankcije v smislu opozorili. Zgašto odgovore na danes, gledajte, v okviru te vlade, tudi tega ministrstva, posebej se razrašča klientelizem, korupcija, tudi nepotizem, pa še kakšno zadevo bi lahko našli. Jaz sem prepričana, da kolikor bodo odgovorne osebe dejansko odgovarjale za odgovornost, ki bi jo morale imeti, potem lahko naredimo velik korak naprej. A bi lahko... Jaz sem spomnila samo na, bom rekla, netransparentno trošenje ali pa izgubo iz žepa v žep denarja v okviru nove pediatrične klinike. Jaz mislim, da je odgovor na dani. Še samo eno vprašanje, že lahko se prečujem, Mislim, da je lahko nehate, lejte, tukaj bi imeli, hočejo ljudje še nekaj vprašati, jaz sprašujem, če ste pripravljeni naprej pri tej konferenci sodelovati na način, da en vpraša pač enega ali vse in da potem tisti odgovarjajo, sicer pa predlagam, da ne vem, to končamo in da se lovite po hodnikih, kdo bi koga kaj vprašal, drugače ne bomo nikamer prišli. Zelo modro, gospod Školč. Hvala lepa, torej vi imate še eno vprašanje. Hvala lepa, ja, jaz bi sicer še eno vprašanje, hvala za prijaznost, ampak bi se nanašal na eno drugo temo, tako da če ima še kdo kaj na to temo, bi kar najprej pusto, no.